zdaj ta razpozno bova. Sam predelam, kaj je. Kaj imamo? Truplo. Brez glave. Pa kdo bi taki ženski, mislim, taki mladi punci šel odrezati glavo, kaj? Glavni problem je zdaj, da bomo čez pol ure imeli vsaj 5 novinarjev, ki bodo vedeli več kot mi, a naj jaz se naj delam, da mi je vse jasno. Pred 20 leti so že najdele na mrtvo jezero, a ne, Oster? Ti zasnežena avto je vaš? A veste, da ne vem, čigav je? Cvile Kiklico. Naša gospodična je bila noseča. Jezero. Play Premium. Nova razina slobode. Biraj što, biraj kad.